Pepcin dom, kot so hišo poimenovali na Centru za socialno delo Krško, je nastal na pobudo takratne socialne delavke Marjance Sečen, ki se je na terenu pogosto srečevala z nasiljem v družini. In s svojim delom sem le nezadovoljna, ker nisem imela uporabnici možnosti ponuditi konkretne pomoči. V letu 1991 pa smo dobili sklep o dedovanju, s katerim nam je občanka gospa Pepca zapustila svojo hišo in tako je bila moja ideja ustanoviti v tej hiši zavetišče za ženske. Do danes je ta dom nudil zatočišče 388 uporabnikom, od tega 203 ženskam in 185 otrokom. Trenutno so v varni hiši tri ženske in en otrok. Pri nas lahko bivajo uporabnice do enega leta. V tem času nekako poskušamo urediti njeno situacijo, da si gospa poišče kakšno primerno stanovanje. Če pa se zgodi, da se to še ni zgodilo, pa potem tudi podaljšamo čas bivanja. S spremembo zakona o preprečevanju nasilja v družini v letu 2008 se je v Posavju povečalo število prijav. Leta 2013 jih je bilo 68, nato je začelo upadati. Ne le v regiji, ampak povsod po državi, pravi okrožna državna tožilka Barbara Jenkole Žigante. Težava je, ker je dokazovanje nasilja v postopku za žrtev travmatično. Pogosto pa ženske tudi odstopijo od pregona proti partnerju. On obljubi, da bo boljše, da bo spremenil svoje vedenje, vendar sam, če se nikamor ne vključi, to ne zmore in se krog zavrti. Ponovno izbruhne nasilje, ponovno lahko prijava in ponovni postopek. Za delovanje Pepcinega doma denar prispevajo posavske občine, 30% od denarnega socialnega nadomestila pa tudi uporabnice.